Ja, tle le imamo kar nekaj škode, v bistvu je odprl v bar strunjaka. Tega le čisto. Tale orkanski veter, NATO veter. Tle le sigurno ne 100 evrov škode. Mogoče 50, da. Pol tam le en cegel vrgel dol, tle na vogalo. Pa na oni strani odprl ves polvinil. Tale rastlinjak je tudi odprl. Tete ne 30 evrov škode. Tole streho je odprl, to je 20 ceglov. Tisti zajčnik, tisti kurnik je prevrnil, čisti polomil. Pa še strani še je razturil. Zgleda, da bo en jezen na mene, pa je poslal vojsko na me. Zdaj pa tako, ne? Prejšnji teden je bil objavljen, da če zaprejo meje dol v Slovenijo, da jih hrane za en teden, da bo lahko ta. Jaz imam pa tlele za cel let vrt. To je en hektar. Vse ta zadeva, ampak četrt hektara je dosti za ene 4 ljudi, da si hrane pridelaš. 600 kvadratov zemljice moraš obdelovati. Vsak dan 2 kvadratka. Sadi si posadiš, koliko sem si ga jaz, vidite. In temu se reče penzija. Zato se treba boriti. In tole zemljo ima pa cerkev. To zemljo ima pa cerkev. Cerkev je pa Bogu ukradla, sem že enkrat povedal. Tako da župnika prašte, če vam da zemljo. Zato, ko piše v prvem stavku, da je Bog naredil. Pa boste videli, koliko je on vernika za svoj žep. Jaz sem to že dva prašal, pa me nista hotla dati. Evo, tole se pa z moje parcele vidi. To je to. Smrt fašizmu, smrt komunizmu, svoboda naroda. Živela Slovenija.